SDP pripada Slovenski ljudski stranki. Mi do tega trenutka nimamo svojega kandidata in seveda gospod Zver je prvi kandidat za predsednika države, ki se je odločil, da obišče drugo največje mesto v Sloveniji in tudi župane in povpraša. Že prej smo veliko sodelovala, kadarkoli in vsako leto grem na Open Days v Bruslju, tudi letos grem za projektom Evropska prestolnica mladih. Z Mirom sem se v Bruslju srečala in z Mirom sem se pogovarjala, kako in na kakšen način počrpati največ evropskih sredstev. Maribor je bil tukaj zelo uspešen in nekatere tudi politične vezi, tudi sodelavca smo dali v parlamentu in še kje druge. Mislim, da gospod Zver si zasluži našo podporo v tem mestu. Gospod Pahor je večkrat prestopil prag mestne občine Maribor, ko je bil predsednik vlade. Vsakega predsedniškega kandidata, mislim, da se ena predsedniška kandidatka najavila, da pride na obisk, tudi meni tudi njo bom sprejel. In mislim, da je slehen župan, kolikor ima širino, je dobro, da sprejme, da sliši, kaj pomuja, kaj na kakšen način vidi prihodnost naše države. Mislim, da se Slovenija znašla v veliki krizi, tudi politični, in meni osebno kot občano, kot državljano, kot tudi župano drugega največjega mesta, ni vseeno, kam pluje Slovenija in v kjero smer gre. Gospod Zver dobro pozna, tudi sem ga seznanil, da smo tik pred pridobitvijo gradbenega dovoljenja za obnovo dvorane Tabor, da kolikor je naše moči in naše strokovne službe delajo pridno in trdo, da pa predvsem želimo Evropsko prestolnico mladih, ki je projekt, ki je zelo pomemben za Slovenijo in za Evropo. V naslednjem letu je potrebno, da vsa Slovenija da pozornost temu projektu. Danes mislim, da niso problem samo penzije v tej naši državi pa pokojnine. Jaz vidim, da še večji problemi imamo, kam bodo šli mladi in kjer pot. In tudi za mlade mora nekdo poskrbeti v tej državi in tudi za mlade se mora nekdo začeti ukvarjati z njihovo prihodnostjo. Mene skrbi za prihodnost mladih v tej naši državi. Mi po zadnji borzi dela, ki so imeli avstrijska organizacija v Maribor, smo kar hitro ugotovili, da imamo veliko odtekanja človeških virov v sosedno Avstrijo. Zaenkrat je to dobro za nas, ker prihajajo vsak dan nazaj. Ni pa dobro, če se človeški viri odselijo za dalj časa in da ne živijo tukaj. Zato je moja naloga seveda in tudi kandidata sem se znamo, da ne glede na to, da ima predsednik države malo možnosti, je pa prav, da velikokrat tudi skozi politični vpliv, ki ga ima vsak predsednik, ni predsednika države, ki ne ima političnega vpliva, da je potrebno preko Mariborske evropske prestolnice leto 2014 sprožiti in začeti govoriti več o mladih, o prvih zaposlitvah in kako in na kakšen način pripeljati mladega do kruha in do spodobnega življenja. In seveda sedaj greva z predsedniškim kandidatom si pogledati eno gradbišče, to je na Titovi krožišče, kjer bo to krožišče predano svojem namenu ob simboličnem zaprtju Evropske prestolnice kulture. Mi v to krožišče planiramo narediti 28 šob za vodomete in vsaka šoba bo imela napis svoje države. 27 bomo ob otvoritvi in zaključku Evropske prestolnice Maribor, kulturne prestolnice v Mariboru predali v delovanje. 28 bo Republika Hrvaška, v tistem trenutku, ko bo Hrvaška stopila v Evropsko unijo, pa mislim, da bomo simbolično z enim izmed hrvaškim politikom tudi pognali v pogon to šobo. Napisi bodo na granitni plošči do sedaj vseh prestolnic, kulturnih prestolnic Evrope, tako da ta vodomet in to krožišče, glede na to, da ga delajo, projekt in idejno zasnovo so uredili prvi vpis letnika v arhitekturo na Mariborski fakulteti in to krožišče ima več simbolike. Prvič je reka Drava, voda, vodomet, drugič je Evropska prestolnica kulture, zaključen projekt, tretjič to so delali
naši študentje z gospodom Lobnikom na čelu in tudi usklajujejo, tako da je delna zasnova je končana. Jaz sem pričan, da bo mesto Maribor ob prenovi Titove ceste z novim rondojem ob dveh peronih za potniški promet. Ta podoba, Trkljana štukla, Partizanska, nova ulica mimo večera slovenske osamosvojitve in bivša Svetozarevska prenovljena. Odvisno pa je, koliko bomo imeli finančni priliv v prihodnjih letih, bi si želeli tudi Trg Svobode, da obnovimo kot staro mestno jedro in na ta način bi zaokrožili celoto starega mestnega jedra, od Lenta, od reke Drave do mestne občine Maribor. Koliko nam bo uspelo, drugo vprašanje, ni odvisno se od nas, odvisno je od razpisov in prilivov. Tudi mestne občine Maribor, tako kot vseh občinah, se pozna, da lastna sredstva in prilivi padajo, pa nepremičnine se ne kupujejo in tudi mi, tako kot ostale občine, bomo in že pripravljamo rebalans proračuna, se bomo zmanjšali sredstva zaradi lastnih in drugih prilivov in to je tudi normalno glede na gospodarsko ekonomsko situacijo v Sloveniji. Lahko podate kakšne povode?